Lepo pozdravljeni. Pes je človekov najboljši prijatelj, kakor tudi druge živali. A kaj se zgodi, ko se žival izgubi ali pa jo lastnik zanemarja? Kaj se zgodi, če žival zavržejo? Kako lahko ukrepamo? O tem smo se pogovarjali z Valerijo Kršlin, ustanoviteljico Zavoda Zadnje upanje, v katerem pomagajo ljudem in živalim v stiski, tako da zbirajo donacije v obliki hrane, sterilizacije, kastracije in zdravljenja živali ter poiščejo začasne in stalne namestitve zanje. Danes nam bo o svojih izkušnjah spregovoril Denis Tekavčič. Gizmo je pa v bistvu bil član pri eni mladi družini, dobili so otroka majhnega k hiši in na žalost je bil potem Gizmo odveč. Veliko dela je bilo s tem, pač normalno je, da je veliko dela z otrokom, ampak to bi se mogel vsak zavedati prej, ko si namisli žival, da moraš imeti tudi skrb za žival, ne potem samo za otroka. Tako da v bistvu so ga oddajali in takrat prišel k nam Gizmo, smo ga posvojili, tako da je tudi posvojenček, tako malo je že razvajen takrat pri nas. Potem imam tudi psičko Čupko, njo sem srečala ob cesti, ko sem se peljala na turnejo v Sarajevo, ko smo šli pomagati živalim. Vedela sem, da je nemogoče, da bom imela 3 pse, ker že z 2 je ogromno dela. Ampak, ko sem jo zagledala ob cesti, tam v bistvu je že umirala od lakote, zraven je že bil mrtev kuža. Začutila sem, da bo pri meni ostala, da bo moja. Potem smo uredili vse potrebne dokumente, da je prišla v Slovenijo. V bistvu doma sem rekla, da bo začasno pri meni, da jim bom iskala stalni dom, ampak po 2 dneh je zašarmirala vse moje domače, tako da so dali zeleno luč, tako da je lahko ostala pri hiši, tako da v bistvu zdaj imam 3. Prva zgodba bom povedal ko se je prej zgodilo, ko sem bil še prej mali. Začelo se je tako. Včasih smo jaz in stric hodila velikokrat na jezero loviti ribe. Enkrat enega lepega jutra je bilo sonce, vstal ob ene približno 8 uri in smo že šla na jezero. Med potjo gremo proti jezeru in stric sliši nekaj joka, to kot mladi žival, je nekaj cvilil. Stric dobro sliši, jaz pa naglušen slabše, on dobro sliši, v redu, in greva začeti iskati proti centru, iz kje prihaja ta zvok. Joka, gremo naprej, skupaj s stricem. Zraven v vodi je bila visoka trava, tu. In tam v travi je bila ena vrečka, velika vrečka, notri v vrečki je bil mali pes, mladič. Stric je videl, da se utaplja v vodi. On je takoj laufal proti vodi, je prijel ven. Pa je pa dal meni, da on šel ven iz vode in zagledal lepega psa. Takoj smo ga vzeli domov. Potem smo ga začeli doma lepo skrbeti za njega in dali smo ime Taci, Taci, ime smo ga klicali. In zato v zahvalo je z nami živel 15 let. To je bil tako fajn mali pes, super. Je bil vesel, smo odkrili psa in rešili njegovo življenje. Potem imam trenutno pri sebi še Gajo pa Gučija. To je bila majhna, ta pasja družinica iz Sarajeva. Celotno leglo smo v bistvu našli, zelo majhne mladičke. Če bi jih tam pustili, bi vsi pomrli od lakote, od bolezni, ker tam jih je ogromno psov bolanih. Tako da smo dali vse v karanteno.
uredili te dokumente, da so lahko prišli v Slovenijo. V bistvu ena psička izlegla je poginila in nismo pač mogli več pomagati. Ostali so prišli pa v Slovenijo, 2 sta dobila stalni dom, sta posvojena, Gaja pa Guči sta še pa pri meni v začasnem domu, sta že tudi kar par mesecev pri meni. V bistvu smo se odločili, da jih oddamo skupaj, ker je bil ta mali Guči malo manj razvit. Sedaj nima nobenih zdravstvenih težav, je v bistvu zdrav, ampak je tukaj navezan na svojo psičko, mamico Gajo, da jih nimamo srca ločiti, no. Zadnji primer je bil pa v gozdu. Jaz velikokrat se sprehajam v gozd in raziskujem stare predmete. Imam svoj detektor za iskanje kovin, starih delov, zanimivo, od prej, od vojne. V redu. In začnem isto, sprehajam po gozdu. Isti primer, cvilenje, enaki. In smo zraven pri drevesu odkrili enako vrečko, noter so bili 4 mlade muce lepe, take male. In isto sem to naredil, sem vzel v škatlo, zadaj v avto in hitro pohitel v kočevje. In v kočevje sem dal isto veterini. No, seveda to je sprejela, hvala Bogu. Eno muco smo mi sprejeli in še danes lepo živi v naši hiši. Smo dali ime Maki. In še se danes se dobro počuti in jaz sem isto zadovoljen. Vedno bom naprej pomagal živalim. Če bom, na primer, presenečeno naletel med potjo, bom takoj pomagal. Žalostno je, zakaj drugi ljudje ne pomagajo živalim, poškodovanim ali celo mučijo. Ne vem, zakaj to počnejo, zakaj to delajo. Grozno mi je, oprosti. Necka. Se bom tu prekinil. V primeru, da najdemo zavrženo žival, moramo najprej obvestiti zavetišče, lahko tudi sami peljemo k najbližjemu veterinarju, da se očita čip. Preko čipa se vidi, ali ima posvojitelja ali ga nima, drugače pa preko zavetišča, potem pa, mislim, v naši občini je tako, da moramo najprej izpolniti ta obrazec, podatke in potem oni dajo zeleno luč zavetišču, da pridejo iskat to izgubljeno žival. V primeru, da pa ni, pač, da se pa ne najde lastnik, so pa ponavadi sprejete v zavetišče ali pa preko zavoda najdemo ljudi, ko sprejmejo žival začasno k sebi. Mislim, obvezno pa moramo tudi zavetišče obvestiti, pošljemo fotografijo, v kolikor se javi lastnik, ponavadi se tja najprej pokličejo, ne. Tako da pridejo potem preko nas do svoje živali, ne. Drugače pa, na primer, če najdemo zavrženo žival, se zgodi, da je tudi na avtocesti, da teka sem pa tja, takrat ponavadi pokličemo DURS, ne, ki so odgovorni za živali na avtocestah. Če pa najdemo recimo povoženo mrtvo žival, moramo pa obvestiti higiensko službo, ne, da oni pridejo, odstranijo. Videl sem pa jaz. Videl Lučka. To meni pomeni kot dober občutek. Naprimer, enkrat se mi po meni zgodilo, pa mi bo avtomatsko vrnilo pomoč. To je isto. Tudi ljudem pomagam isto. Če je kar imam v mojih močeh. Kar ne morem, nažalost ne morem, ampak vseeno se potrudim. Če kaj vidim problem, takoj pomagam. Ni važno, kdo je. Ne gledam na osebnost.
Drugače pa v našem zavodu tudi veliko pomagamo živalim v Bosni, hodimo tudi na turneje. V bistvu tam je tudi mislim, grozno stanje. Tam dobesedno živali umirajo na smetiščih, to jih je po 200-300 živali. Tako da tiste najbolj hude primere tudi veterinarsko skrbimo in pomagamo s hrano. Se tudi zavedamo, da samo hranjenje živali naredi še samo več mladičkov, ampak enostavno ne vem, če bi bil kater človek s srcem sposoben priti tja na smetišče, pač videti po 200 psov lačnih in da bi se lahko obrnil, pa jih ne nahranil. Tako da v bistvu mi jih tudi hranimo. Smo pa zdaj dosegli preko največje organizacije v Nemčiji, da bojo finančno pomagali, da bojo brezplačno sterilizirali in kastrirali te živali v Veliki Kladuši in v Bihaću, ne. Tako da to je en velik dosežek, da preprečimo nova legla, ne. Ker v bistvu tudi pri nas vzpodbujamo sterilizacije in kastracije živali, s tem, da ni novih mladičkov, ne, ker zavetišča so polna, tako da se nam ne zdi etično, da so še zdaj novi mešančki, nove živali, ko pač v bistvu pri nas jih redno uspavajo, ne, po 30 dneh imamo žal ta zakon, da jih lahko uspavajo. Nekatera zavetišča to počno, velika večina k sreči ne, no, jih obdržijo tudi dalj časa, ko dobijo denar od občine za njih. Tako da v bistvu se trudimo vsi, no, da se posvaja živali kot naše, kot iz tujine, pač da jim najdemo lepe domove, no. Vsako živo bitje si zasluži živeti in tudi vsaka žival dobi nekoč posvojitelja. Tudi pri enih traja leto ali dve, ampak se mi zdi, da za vsakega je nekje pravi lastnik, samo čas jim moramo dati, da se najdeta, ne, skupaj. Je zdravo, je dober. Boste dobri, ne? Ja, papa. Te živali, recimo muce, psi, pečje živali, manjše, papagaji, to imajo že v sebi nekaj čustva, imajo. Jaz jih jemljem kot prijatelje. Živali so moji najljubši prijatelji, ker so vedno poštene, zveste, veš, vse ubogajo. Prijetno, zelo imam rad. To je majka, viš kako. Ali je primila ustroj, da pa to je toplo, ja imam stiropor tu vnotre, znate se. Vedno preko zavoda pozivamo vse ljudi, da vkolikor najdejo, opazijo zanemarjanje živali, mučenje živali, da se obrnejo na nas, lahko tudi anonimno. V bistvu potrebujemo točno naslov, kjer se ta žival nahaja, tako da gremo sami preveriti, kakšno je stanje. Če najdete ranjeno žival, jo pripeljite k veterinarju ali pokličite na kliniko ali pa obvestite najbližje zavetišče. Po zakonu stroške zdravljenja pri veterinarju plača občina, ne najditelj, ker je vsaka občina dolžna poskrbeti za zavržene živali, če niso lastniške. Če je žival čipirana oziroma lastniška, stroške krije lastnik. Če pa vas mika, da bi kakšno žival posvojili, se pozanimajte v zavetiščih ali pa spremljajte objave na Facebookovi strani, katere živali iščejo dom, in jih posvojite. Pomagajmo živalim. Najlepša hvala za pozornost, nasvidenje.